Živijo, Borut Lesjak spet tukaj. Dosnel bi rad še drugi del posnetka o celjenju zlorab. Vsak pozna besedo zloraba in največkrat se uporablja v kontekstu spolne zlorabe ali pa fizične zlorabe. Danes se veliko govori tudi o čustvenih zlorabah in lahko gre za navadno verbalno zlorabo. Obstaja tudi verjetno še zelo veliko vrst zlorab. Lahko gre za navadno energijsko zlorabo, kjer pravzaprav kot da smo zelo trdni v svojih prepričanjih in ne dovoljujemo preveč različnosti okrog sebe. Ne dajemo veliko prostora. In ni nujno, da smo nasilni, pravzaprav je zadosti, če smo naporni s tem. Kogarkoli že, ne glede na vrsto zlorabe, mislim, da je tista najbolj, največkrat zgrešen pogled pri tej temi je, da tako bom rekel, jaz čutim in po svoji izkušnji v celjenju lahko rečem, da smo skoraj vsi že naleteli na zlorabe v življenju, na lastni koži, se pravi, da se energije zlorab dotikajo tudi nas, tako ali drugače. In če smo bili mi kakorkoli minimalno zlorabljeni, pomeni, da skoraj nemogoče, da ne bi tudi mi kdaj zlorabljali drugih. To je težko verjeti in bolj, ko smo bili zlorabljeni, težje verjeti, da dokler ne zacelimo teh učinkov zlorabe, te travme, je ta energija nekje ujeta v našem polju. In hote ali ne hote jo ji dajemo moč, predvsem skozi svoj občutek, da nič ne delam narobe, da skozi svoj občutek, da smo pravzaprav mi žrtov, da moramo dobiti nekaj v zameno, da nam je svet nekaj dolžen in vse to je res. In kdor je bil močno zlorabljen v tem svetu, je težko sploh odpreti srce polno vsem, kar se dogaja, vsemu, kar se dogaja in vsemu trpljenju, ki je povsod okrog nas in tudi v nas samih. Tako da mislim, da ni nihče popolnoma izvzet od tega in nismo tukaj zato, da bi tekmovali, kdo je bolj trpel in kdo je večja žrtev. To vse govorim zato, ker sem se na težek način naučil, da obstaja celjenje, če začnem s tem, da je možno zaceliti vse to. In ni to nekaj, kar bi lahko povedal v nekaj stavkih in bi potem vsak to poskusil in naredil. Lahko rečem, da zahteva delo, da zahteva iskreno iskreno občutek, da smo pripravljeni tudi kakšno stvar tvegati in začutiti kakšno neugodje ob tem in se naučiti samo ljubezni v zvezi s tem. Težko je biti bolj specifičen, ker gre za vse energije zlorab zelo zmedejo naš um in je zato težko o tem govoriti. Zelo hitro se pojavijo ločevanja in razdvajanje, razcepljenje med tudi znotraj posameznika, v nas samih. In v prvem posnetku sem govoril o strahu in v krivdi. To je bila moja reakcija, moja čustva, ki sem jih čutil ob učinkovanju energij zlorab v mojem življenju.
In verjetno je to moj odziv, ki ga, moj vzorec, ki ga bom ponavljal, dokler si ne bom začel izbirati in si napisal nove zgodbe. No, bistvo je, da lepo je biti zadost pogumen in velik, da poiščeš na svoji strani, kje te energije učinkujejo na tebe in iz tebe delajo zlorabljevalca. Sam sem rabil precej let, da sem slišal svojo ženo, ki mi je povedala, da svoje vzorce prenašam na otroke, oziroma da se me otroci bojijo včasih v določenih izpadih. In to mi je bilo zelo težko slišati. Še danes se težko s tem soočam, da sem to počel in da včasih nehote, nevede, morda še vedno to počnem. In včasih začutim, da se me otroci bojijo. No, dojenček še ne in upam, da se me ne bo nikoli. Hočem reči, da šele ko sem bil pripravljen priznati, da je to res, in iti skozi svoje zanikanje, sem dobil priložnost za celi. In gre za to, da bi se zdaj rad tukaj izpovedal ali pa posipal s pepelom. Niti ne, še vedno ne verjamem, da sem res naredil tako grozne stvari. In tudi to je bistvo tega, kar hočem povedati. Mogoče nihče zares, no, vsaj ne čuti za sebe, da je naredil grozne stvari. Mogoče določene stvari tudi res niso bile tako grozne. Mogoče, nekatere. Sem rekel, da je o tem težko govoriti. Poskušam se usmerjati k bistvu, tistem, kar sam mislim, da je bistvo. Pomaga, če malo zadihamo vmes, malo umirimo um in začutimo svoje srce in pogledamo, kje smo. Pogledamo vse skupaj sveže. Energije zlorab imajo zanimiv način delovanja. Manipulirajo namreč to, kar verjamemo, in vedno, praktično vedno delujejo tako, da mislimo, da imamo mi prav, da delamo nekaj dobrega za druge in za sebe. Redko kdaj, če sploh kdaj, delamo slabe stvari nalašč in zelo namerno. Zato je težko videti, da počnemo slabe stvari, ker jih ne gre za to, da jih ne bi, da smo vsi dobri. Vsi smo dobri ljudje v srcu in če smo v srcu, ne moremo početi slabih stvari. Ko pa se vmešajo razni manipulativni vzorci, se malo zmedemo in ostanemo dobri ljudje, ampak lahko naredimo precej slabih stvari. Vse, kar vidimo okrog sebe v svetu, vse slabe stvari, ki jih vidimo, so bile na tak način storjene. In spet poudarjam, da včasih vidimo več slabih stvari, kot jih je res. Včasih nas ta strah ali pa odpor ali pa sovraštvo, kakršnokoli čustvo že imamo kot obrambni mehanizem, se napihne dogodke okrog nas. Vidimo več, kot je. In slabše, kot je. Predvsem v drugih ljudeh in še največkrat v svojih najbližjih. Projiciramo svoje strahove in svojo negativo na njihovo obnašanje, na njihova pričakovanja in tukaj se zelo hitro lahko zelo zaplete. Kaj narediti? Dihati, meditirati in gojiti samoljubezen, učiti se samoljubezni. Z vsako meditacijo razvijamo več zavesti in
postajamo čedalje bolj zmožni ostati ne odmaknjeni v zanikanju, ampak prisotni v čustvih, tudi strahu in krivde za mene, med tem, ko se nekaj dogaja, in potem lahko pridemo v položaj svoje moči, moči ljubezni, samo ljubezni, da lahko rečemo nežno ne. Rečemo ne tem energijam zlorabe, ne, rečemo ne tistim, skozi katere te energije delujejo, in največkrat smo to tudi mi sami, istočasno. Ker ko nekdo deluje skozi te energije zlorab in nam nekaj naredi, se v nas prebudijo te iste energije in še vedno verjamem, da večina od nas jih ima v sebi. In če smo zadost razvili zavest in v srcu ustvarili zadost samo ljubezni, imamo več možnosti ostati v nežnosti, v nekem stanju celjenja, v stanju povezovanja nemogočih stvari in iskanja popolnoma novih rešitev. In razlog, zakaj sem posnel ta drugi del, je, ker v prvem nisem povedal nečesa, kar je meni osebno ključno. Moj občutek krivde me je vedno spodnesel, da sem bil pripravljen narediti vse za to, da bi bil v hiši mir. In največkrat to ne pripelje do trajnostnih rezultatov. Največkrat tak mir, ki temelji na neki pogojni ljubezni, na nekem žrtvovanju, ni stabilen. Tak mir ni tisti pravi mir. In verjetno to poznate iz svojega življenja, svojih primerov. Sam se tega učim pospešeno v tem času, ker vse to zelo močno prihaja na dan v moji okolici, povsod, kjerkoli spremljam. In rad bi pač ponudil svoj pogled za vsakogar, ki ga to zanima. Srčno namreč verjamem, da obstaja lepa pot za vse ven iz tega. In če vas to zmede, zmoti, če se vam zdi, da govorim neumnosti, vam dam prav. Mogoče ne poznam vaših okoliščin, vem, da sem uspel v svojih okoliščinah za sebe najti pot v celjenje, ki traja vsak dan. In to je vse, kar želim povedati. Se pravi, ko začutim krivdo, ko začutim strah, se spomnim, kako delujejo te energije, se zavem, se zavedam in si dovolim čutiti ta strah in krivdo ali karkoli negativnega, in se zavem, da je to otrok, ki sem bil, ki to čuti. In poskusim čutiti sočutje do tega otroka, ga objeti, mu nuditi varnost, zatočišče in mu povedati, da bova skupaj šla skozi to in to zacelila. Ja, veliko govorim o tem, ker mi je to zelo pomembno, meni osebno, in zato, ker verjamem, da nisem edini v tem položaju. Tako, če nisem čisto vsega povedal, bom posnel še tretji del ali bom karkoli dopisal, predvsem pa poudarjam, da brez vsakodnevnega ne bom rekel dela na sebi. To je največkrat del stare zgodbe in prepletenostimi posledicami energij zlorabe. Rekel bom vsakodnevnega odpiranja in nege samo ljubezni. Učenja, kako zaupati, kako ustvariti zaupanje v ljubezen. Kako lahko zaupamo, da ljubezen, prava ljubezen res obstaja in da nikoli ne prepozno jo pripeljati v svoje srce in v svoje življenje. Brez tega je težko spremeniti te okoliščine. In
Obstaja zelo veliko tehnik in prepričan sem, da kdorkoli si iskreno izbere celjenje v življenju, bo našel tehnike, bo našel način postopoma. Želim ti lepo pot v celju. Dio.